Belgija je kot prva država na svetu sprejela zakon, ki spolnim delavkam dodeljuje materinski dopust pa nadomestilo za bolniško odsotnost, pokojnino, zdravstveno zavarovanje. Njihovo delo bo torej obravnavano kot vsako drugo. Pa pri nas prostitucija je že več kot 2 desetletji dekriminalizirana in ni pa regulirana in zakonsko urejena. Kaj to konkretno pomeni? Kaj je torej dovoljeno in kaj ne? Koliko ljudi se v Sloveniji sploh ukvarja s prostitucijo? O tem, zakaj se je odločila, da bo svoje telo prodajala za užitek drugih, za 24 ur Fokus govori 45-letnica. No, ob tem pa še opozorilo, v prispevku je tudi nekaj golote. Miha Drozg. Stanovanja, apartmaji, hoteli, podnevi in ponoči. Skrita, neopazna, malo komu na očeh. Postaje, počivališča, klubi, masažni saloni so namreč skorajda preteklost. Prostitucija tudi v Sloveniji. Usode ljudi v njej pa pogosto krute. Pristala sem v temu zaradi tega, ker sem nujno rabila eno malo večjo svoto denarja. Malo bi sem tako lagala, če ne bi rekla, da je bilo jednostavno. Ni bilo jednostavno. Pri meni je od prvog dneva bilo 80, klasika, seks pa orala z kondomom. Recimo, da se na dan znal zaslužiti do jurja. Z veseljem grem ven. Jednostavno ne želim tega delati celo življenje, ker delam čist druge neke stvari, a ne? 45-letnica iz Srbije, nadela si je ime Kiki Kiki, pravega pred kamero ne želi razkriti, se s prostitucijo ukvarja dobri 2 leti in pol, izključno zaradi denarja, pripoveduje. Imela sem malo večji dolg in je prišel cajt, da sem to morala vrniti čim prej. Tudi sem potrebovala denar za poroko svoje hčerke in sem se odločila, sem rekla, lej, pred špiglo sem stala, pa sem rekla, greš not, s tem ciljem, da bi sem zaslužila toliko denarja, koliko ga rabim. Cilj je bil zaslužiti do kakšnih 50 000, da bi sem jednostavno mogla vse to pospraviti, zrihtati in sem zaslužila. Odločitev, da bo svoje telo prodajala za užitek drugih, pravi, sicer še zdaleč ni bila enostavna. Ni isto, kad imate odnos z nekim privat. Jaz sem to dala v glavi, da je to samo moje delo. In vsak dan sem govorila, tebi je to delo. Zdaj se namerava umakniti, iz prostitucije izstopiti. Vedno je sicer, zatrjuje, delala le to, kar je sama želela, pod svojimi pogoji. Ko pride, če mi je okej, pustim not. Ko pride not, pol urice, načeloma težko se naredi pol ure. Večinam je to 7, 13, 12 minut, pa adijo. Če mi kdo ni bil všeč, nisem ga primila v svojo sobo in je šel nazaj. Tudi pri željah svojih strank je, pravi, postavila jasno mejo. Analni seks nikoli, da bi oni bili moj WC, da bi sem veliko nuždo naredila njim, to pa ne moram delati, nikoli, ni denarja. Ponudu sem imela za 80 000 evrov, sem zavrnila. Jednostavno nekako, kako bi rekla, spoštujem sebe. Ni važno, da delam tega, ker delam, sem pa spoštovanja. Moraš imeti prvo do sebe, pa te stranke spoštuju sami. Prostitucija je ogromen posel. Po nekaterih ocenah svetovni letni prihodek te dejavnosti presega 170 milijard evrov. V Sloveniji, kjer je prostitucija od leta 2003 dekriminalizirana, kar pomeni, da prodajalci in kupci spolnih storitev niso kazensko preganjani, smo po podatkih statističnega urada lani zanjo porabili dobrih 85 milijonov evrov. Koliko ljudi se ukvarja s prostitucijo, sicer natančno ne ve nihče, pojasnjuje Polona Kovač, predsednica društva Ključ, Centra za boj proti trgovanju
z ljudmi. Ja, v resnici nimamo tega podatka. Nihče ne ve, uradnih statistik ni. V nekih raziskavah, ki so pa že sicer precej stare, pa se govori o številki med 1000 pa vse do 3 ali več tisoč oseb v prostituciji na leto v Sloveniji. Temu pritrjuje Žiga Sedevčič, samooklicani zagovornik pravic seksualnih delavcev, predsednik organizacije Dobra družba. Seksualno delo je v Sloveniji ocenjeno na okoli 4000 ljudi, da se ukvarja s tem. Kar se tiče pa prostitucije, pa je to nekih 300 aktivnih ponudnikov na dan. Ne morem reči, da je veliko, ne morem reči pa, da je malo. In zaslužki? Od 700 do Jurija je tak neki, da rečem, bil prosečan dan. Oziroma, mi toliko zaslužimo. Jaz govorim o svojem imenu. Jaz toliko zaslužim. Vse od prvega dneva sem začela delati na SP. Po moje, da sem edina bila v Sloveniji na začetku, da sem delala na SP. Tudi plačujem davek, tudi plačujem upokojenstvo. Plačujem vse, ne? Davke plačujem. Jednostavno od tega živimo, ne? Večinoma gre samo za financiranje nekih zasvojenosti, kjer pa potem tudi ni od tega denarja, ki ostane. Z razmahom spleta se je prostitucija še razbohotila. Nekaj klikov pripelje do množice najrazličnejših oglasov. Niso tukaj samo oglasniki. Zdaj v zadnjih časih se pojavlja, da so tudi na kakšnih drugih dating appih, se pravi, kot so Tinder, Badoo, Onorgence in tako, kjer pač so seksualni delavci malo razširili, deva reči, medije, oglaševanje in vire. V Sloveniji dandanes prevladuje tako imenovana stanovanjska prostitucija. Tudi zato, pojasnjuje vodja oddelka za kriminalne združbe v upravi kriminalistične policije Bojan Iršič, ker je tako veliko bolj skrita kazniva dejanja zlorabe prostitucije. Dobro organizirane skupine, ki z grožnjami, izsiljevanjem in nasiljem zlasti ženske silijo v prostitucijo in jim jemljejo bistveni del zaslužka, je težje odkrivati in preganjati. Se je prostitucija preselila iz klubov, masažnih salonov, predvsej v privatne namestitve, ravno z namenom ostati prikriti organom pregona, tako da se žrtve selijo po teden 14 dni iz večjega mesta v večje mesto oziroma iz države v državo. Večinoma v zasebnih prostorih deluje tudi Kiki. Ena stanovanja imam v najem, ene apartmaje imam v najem, tudi hotelske sobe. Ne delajo veliko hotela, ne moreš v vsakem hotelu delati. Recimo, če hotel mora vsak gost dati osebne, tam ne moramo delati. V preteklosti je bilo prostitucije precej tudi v nočnih klubih, masažnih salonih, na avtocestnih postajališčih. To zgleda tako, ko pridejo kombi nekih ponudnic, ki specialci izletijo ven in se razkropijo kot neki akviziterji po oknih tovornjakov in vprašajo, če kdo potrebuje kakšno olajšavo. Ja, je bilo to v preteklosti, ampak ker je to preveč pred očmi javnosti in vsled tudi na očem organom pregona, se ta modaliteta predvsem spremenila, skrila, torej v privatne namestitve in se trži preko spletnih platform. Ja, lep pozdrav, mene pa zanima za to masažo, a sem to prav poklical? Ja. Erotični masažni saloni. Pokličemo 3, da preverimo, kaj ponujajo. Takole na hitro, če bova malo stara na tele masaže, na masažni mizi so v bistvu bolj klasične, zaključek ročno do vrhunca. Pol imate body to body, to je na masažni bladini, na tleh je telo na telo. Pol imamo kakšen fetiš, masaža prostate, za pare. Imamo tudi dominacije, strap-on, vibrašov, masaža prostate, fetiši in tako naprej. Imamo res fajne punce, so zelo dobre maserke, pa še lušnje so povrh. Ja. A tudi se da kaj zmeniti še za kaj več? Ne, pa nas so samo masaže, ni kakšnih seksualnih storitev, pa nas ni. Ne, kakšnega teksta orale ni. Mene ta salon, ne morem vam reči njihove namene. Drugače je v sosednji Avstriji. Izvodništvo je, tako kot pri nas, prepovedano, prostitucija pa zakonita in zakonsko urejena. V nekaterih zveznih deželah so dovoljeni tudi bordeli.
Na tromeji med Avstrijo, Italijo in Slovenijo povsem na samem stoji ena bolj znanih javnih hiš v Evropi. Kako deluje, so pred leti razkrili kolegom oddaje Preverjeno. Na recepciji, kot sem rekel, gost dobi kopalni plašč, dobi natikače, s ključem lepo noter da vse skupaj v omarico, se preobleče, v klub nadaljuje v kopalnem plašču, lahko ima kopalke spodaj. Tukaj imamo našo VIP sobo, noter je džakuzi, sauna, ležalniki, misca, this is where the magic happens. Gost pride z dekletom, vzame ključ od sobe, katero pač želi, gre v sobo. Spolne delavke, večina je tujk, se morajo za uradno opravljanje dejavnosti registrirati pri policiji. Enkrat na 6 tednov morajo opraviti zdravniški pregled. So samozaposlene, lastnikom klubov plačujejo tako imenovani dnevni pavšal. One plačajo pavšal v bistvu naprej, za kar bojo ali ne bojo zaslužile, vsak dan posebej, plačajo ga nam, mi ga takoj prenakažemo naprej finančni upravi avstrijski. To, kar se njih tiče, je to. Dekleti iz Romunije in Rusije, ki sta tedaj spregovorili, sta s prostitucijo začeli prav v tem klubu. For better money and shorter time and for a better future. In my opinion, this is really moral what I do, because honestly, there are so many people happy after they leave this place. To ni zgodba, da se nekdo samo eno jutro zbudi in reče, jaz bom pa prostitutka, to sem si vedno želela. To ne obstaja. Razlogi za prostitucijo so različni, a večino deklet je Jasna Polona Kovač, v to prisilijo bodisi drugi, bodisi težke življenjske okoliščine. Zelo pogosto gre za osebe, ki imajo težave z zasvojenostmi, gre za osebe, ki imajo že izkušnje nasilja iz neke primarne družine, spolnih zlorab v otroštvu oziroma nekih spolnih napadov še v mladosti. Gre za osebe, ki prihajajo iz nekih zelo revnih okolij. Zloraba prostitucije, okoriščanje z njo in siljenje vanjo je v Sloveniji kazniva. 150 kriminalistov je razkrinkalo združbo, ki se je ukvarjala z organizirano prostitucijo. Trgovina z ljudmi na Celjskem, ovadili so 4 osebe, ki so 24 deklet, po večini Ukrajink, prisilile v prostitucijo. Hišne preiskave v nočnem klubu Tropicana, domnevno zaradi suma kaznivega dejanja zlorabe prostitucije. Vedno je nekdo, ki se želi okoristiti z njihovim zaslužkom. Primerov, ko tega ni bilo, so kakšni, tudi obstajajo. Ne bom rekla, da ni nobenega takšnega primera, tega je manj. Verjetno pa vsem tem, ki nimajo zvodnika, grozi, da se bo kje pojavil nekdo, ki se bo želel okoristiti z njihovim zaslužkom, z njihovim trpljenjem. Leta 2023 je policija denimo obravnavala 25 kaznivih dejanj trgovine z ljudmi in 33 kaznivih dejanj zlorabe prostitucije. V preteklosti se je izvajala fizična, psihično nasilje nad temi žrtvami, danes pa gre predvsem za finančno odvisnost. Tako jim tudi naprtijo oziroma dajo stroške varnosti, iskanje strank, namestitve. Večinoma zadnje leta prihajajo iz držav nekdanje Jugoslavije, nekaj Romunije, Ukrajine in zadnje čase tudi zelo velik trend iz Južne Amerike. Kaj se pa tiče osumljencev kaznivih dejanj, so pa predvsem prisotni tukaj državljani Slovenije, kateri pa sodelujejo z državljani, iz koder prihajajo te identificirane žrtve. Med žrtvami so bili tudi otroci. Na podlagi raziskave iz leta 2023 ugotavlja Društvo Ključ. Smo dejansko naleteli na 75 takšnih, ki so povedali, da so še ko so bili otroci, prodajali spolne aktivnosti v zameno za nekaj. Najmlajša oseba je bila v času stara, mislim, da 10 let. Marsikdo med njimi je to delal večkrat, ne samo enkrat, ampak tudi po več let. Tako da rezultati so v resnici pretresljivi. V zadnjih letih je slovenska policija zaznala 2 kaznivi dejanji zloraba prostitucije mladoletnih oseb. Predvsem bi tukaj usmeril temo na te platforme, kjer si mladoletniki med seboj, pa tudi napram polnoletnim osebam izmenjavajo pornografska gradiva, gole fotografije. Tukaj gre predvsem za kaznivo dejanje posedovanje, posest, izdelava pornografskega gradiva in ne za zlorabo prostitucije. Kiki zatrjuje, da je vedno delala sama, zase. In nikoli niste imeli kakšnega zvodnika? Ne, tega pa ne. Če punca kakšna želi priti v temu, če ima svodnika, pol pa nju prodaja kdo drug. Jaz tega nisem želela. Te punce nikoli ne grejo ven,
te punce celo življenje prodajo sebe za drugega. Pomagala ji je sicer organizacija Dobra družba, kot zatrjuje Svedovčič, ne gre za zvodništvo. Koliko članov imate? Ne vemo, ker imamo več različnih organizacij. Nismo nikoli šli šteti, koliko imamo članov. Ampak vam oni tudi za to, kar jim vi nudite, kaj plačujejo? Ne, ne. Se pravi, načeloma mi do zdaj nismo evra vzeli nikomor. Nikdar. Kiki, ki je v poslu spoznala tudi bodočega moža, se bo, pripoveduje, po izstopu iz prostitucije posvetila povsem drugim stvarem. Znam veliko stvari drugih delati v življenju. Nisem celo življenje bila na muškem, niti bom ostala na muškem. Tako da jednostavno punce, če ne znajo druge stvari delati, trebajo začeti nekaj druge delati, pa da iz tega grejo ven. Moraš samo biti iztrajan v temu, mislim, iztrajan v svojih odločitev, pa da slišiš sebe, to, kar si rekel, do takrat pa adijo. To, kar načrtuje, vrnitev v običajno življenje, praviloma sicer uspe le redkim.